V četrtek 9. aprila je v goste naš krapčevo domačijo prišla kontroverzna antropologinja dr. Vesna Vuk Godina. Svoje strokovno mnenje v javnosti Vesna Vuk Godina podaja neprizanesljivo, odkrito pa deli z njo tudi težke osebne preizkušnje. Čeprav svojo neposrednostjo v ljudih sproža burne odzive, ostaja neomajno zvesta sebi ter pogumno ohranja svojo znanstveno integriteto in pokončno življenjsko držo. Veste, kaj jaz pač moram reči? Za mene je precej težko življenje. Mislim, da dosti je težje kot pač za večino ljudi. A, mogoče je to pač prednost takega življenja, je če lahko. Pač To povem tako, ampak je, mislim, da je to tudi resno. To je, da začneš v majhnih stvarih videti zelo velik potencijal, oziroma veliko dobrega v stvarih, ki jih lahko ljudi tudi naopazijo. Raztegno je, ko enkrat pridete z onkologijo, vam stvari, ki ste jih predtem niste videli, začnejo dosti pomeniti. Ne? Ko imaš tamkajšnjo otroka, ki je cerebralni paralitik, vam stvari, ki jih predtem niste spoho opazili, začnejo dosti pomeniti. E, tako da pač je bila hrbtna plat tega mojega malo težjega življenja ta, ne, da sem pač odkrila v stvarih, ki jih prej. Nisem niti opazila veliko dobrega, iz tega pač nekaj človek črpa. Ne? Vemo, da je vsak dan, ko greš kamorkoli. Moh ti vidiš polno dobrih stvari, čeprav so stvari v Sloveniji precej zaužen. Ampak vseeno je tu še veliko teh uh, dobrih dimenzij, ki pa mislim, da jih ljudje dejansko spohnejo. In to mislim, da je velika škoda. Kaj so dobre? Seveda, jih je le videti, videti. Kako bi rekla? Včasih rečem, da tudi tiste navaja, ki so nam jih dali na pač inštitutu Livingstone, kjer sem se jaz v Ameriki raka zdravila. So rekli, zjutraj se mora zbuditi in najti deset dobrih stvari, in zvečer moraš dan končati s tem, da pomisliš na deset dobrih stvari. Ne. Po tem, ko začneš to delati, pravzaprav vidiš, da si celo življenje, so se ti pa polno dobrih stvari dogajalo, pehniti opazov nisi. Ne? Običajno se potem pač vedno človek subjektivno orientira na težave, pa na probleme, kar se vede logično, ker pač to zahteva nekaj napor, ampak samo ena stranska orientacija v te slabe stvari, pa vredno, ni dobra. Ne? Po razburka na morju življenja in dela dr. Vesne Vukhodina je z vprašanji jadrala strokovnjakinja za odnose z javnostmi in novinarka Nina Oral. Dr. Vu Khodina je v enem izmed svojih strokovnih člankov zapisala, da kriza ne nastane po naključju, kot slovenci radi menijo. Ja, Glavna napaka, če govoriva za Slovenijo konkretno, je bila ta, da so slovenci pač imeli idejo, odkar imajo samostojno državo, da bodo z manjšimi napori lahko. Spremenili tako, da bo postala to zahodna družba z razvitim tipom zahodnega kapitalizma, e, kar pa je seveda popolna iluzija zaradi tega, ker so zgodovinske, socialne in tudi globalne, bi rekla, okoliščine danes popolnoma drugačne. E, hkrati antropologi vemo, da je pač bil razvoj zahodnih kapitalističnih družb enkraten zgodovinski dogodek, ki se ga ne da ponoviti in ga tudi nobena družba ne bo mogla nikoli ponoviti. In seveda, potem smo zato, da bi pa ponovili to zgodbo, ne, pač ne ve doč, da se to ne da. Ne? Smo ukinjali vlastne institucije, institucije in jih nadomeščali za zahodnimi, ki so pa slovencem po svojej logiki tuje. In s tem ste v resnici neko prakso, ki je delovala, zamenjali z neko prakso, ki ne deluje. Ne? In tako potem, eno po eno, eno po eno, ste v resnici seveda ustvarili krizo v vseh področjih, v seriji ekonomije, politike, jasno, tudi socialno krizo in seveda tudi moralno krizo. Aktualno vprašanje današnjega časa, o katerem je tudi spregovorila antropologinja, se dotika partnerstva. Dr. Vuk Godina je namreč mnenja, da spati pri ženi ni fajn, je pa pravilno. Ja, pač na to, da v, v preteklosti, oziroma tudi v večini družb, je zveza med partnerji temeljila na izpolnjevanju nekega, nekih pravil, neke, nekih obveznosti, pravila, ne, torej moralnega imperativa. Česa danes Zahodnjake več ne razumejo? Ker pač Zahodnjake, ko se odločajo za partnerstva, za sobivanje v partnerstvih, se odločajo po logiki, da je vse en, ker mi je fajn, ker mi je boljše, kot če sem sam ali kaj podobnega. Uh, seveda zdaj pas tega, rekla, te logike, ki se zdi na vidi zelo v redu, je, da tako kot pač ni več fine, ni več razloga, da ste z nekoma. Ne? Medtem ko ste bili z nekom, zato ker je to bilo prav, ali je ta prav vedno obstajal in je seveda to je bila, bi rekla, neka moralna baza za bolj stabilna in dolgotrajnejša partnerstva. Ne? Ni nujno, da so bila bolj fine, ampak v vsakem primeru so bila bolj stabilna in trajnejša. Ja?